sailing. I am sailing home again. Črna lepotica, znana pod imenom Black Beauty, je sicer doma v portoroški marini in tam jo lahko občudujete, če seveda ne osvaja regatnih naslovov na velikih jadralnih tekmovanjih. In nihče drug kot ekipa 44 je tista, ki jo zna ukrotiti. Poznavalci jadralne scene pa razred RC44 in s tem tudi črno lepotico uvrščajo celo v Formulo 1 jadralnega športa. Tomaž Čopi in Mitja Margon sta tako še vedno nepremagana nosilca z največ slovenskih medalj v jadranju z velikih tekmovanj. In kakšna je črna lepotica? Njena posebnost je, da je zgrajena iz karbonskih vlaken. V bistvu cela je zgrajena iz karbonskih vlaken. Zelo malo bi se najdlo, oziroma praktično nič ne najdeš kakšnih starih, bi rekel tako po slovensko, zajel, kaj takega, ampak vse je, bom rekel, z zadnje tehnologije, kar je možno dobiti na trgu. Vremenu primerno, nič stresnega, upravili bomo prav par manevrov proti vetru, par manevrov z vetrom, torej virade, kot mi rečemo, in polabande. Malo daljših, bom rekel, bordo, torej malo daljših jadranj v eno stranico in v drugo stranico, tako da v bistvu to. In kakšno so bila pričakovanja nagrajencev? Zelo velika pričakovanja, v bistvu to mi je bila ena velika želja, da bi več probala s to črno lepotico tudi jadro, tako da bo, mojem, kar dala izkušnja. Pravijo kot sulica, dejansko kot Formula 1 jadranje. Luka, kakšno so tvoje pričakovanja? Ja, tudi podobno mislim. Sem že jadranje parkrat in mislim, da bo kar raketa res. Črna lepotica se je 13. marca leta 2007 v Marini Portorož kot 10. jadrnica pridružila jadralnemu razredu, poimenovanemu po očetu Raslu Kucu, ki je za mnoge najboljši jadralec na svetu, nesporno pa edini krmar, ki je v zgodovini America's Cupa ta pokal osvojil trikrat. Tako je slovenskim navtičnim arhitektom Andrejem Justinom sprojektiral jadrnico, ki ji sama najraje pravita brezkompromisna. In izkušnja je bila bojda fenomenalna. Kaj novega spoznala? Ja, po mojih sigurno bo treba pa še našega Mitjeta vprašati, ne, ko je šlo. Ja, odlično, no, mislim, več kot tisto, kaj sem pričakoval, če glimo reči, da smo dosti pričakoval, ampak bilo je še več. Je bilo odlično, odlični vremenski pogoji. Tudi moč vetra, pravšnja. Ja, bila je sicer tisto na začetku nekaj manj, glih toliko, da smo se mi zdi fajn privadili, potem je malo več pihno zdi na koncu, pa tudi nekaj manj, da smo fino lahko pospravili. Ne? Nisem pričakovala, da bo tako dobro, no. Pa super ekipa, pa res moram pohvaliti, vsi so bili tak, vodili so nas dobro, tak. Super jadranje. Okay. Nobenih košljivih situacij, recimo? Ne. To bi še lahko bilo boljše včasih. Ja, mogoče malo več vetra, ampak bomo drugič poskusili. In kaj pravijo olimpici? Ma jaz in mi vsi predvsem upamo, da so uživali, ne? Ker to je verjetno bil smoter vsega in da je adrenalin tekel po žilah bolj kot bi kje drugje. Tako da, če smo to uspeli, pol v bistvu, koliko so se trudili, niti ni tako pomembno. Tako da. Mitja, da izkoristimo to priložnost, kdaj bomo črno lepotico RC44, torej dejansko tudi videli spet v akciji, na kakšnem tekmovanju, na kakšni regati? Po pravici povedano, upajmo, da kmalu, glede na to, da so v potekih eni pogovori z potencialnim partnerjem oziroma sponzorjem, kajti trenutno smo čisto brez finančnih sredstev, ker smo sredstva, ki smo jih imeli na razpolago, lastna praktično potrošili in zato letos tudi nismo bili aktivni. V nasprotnem primeru bomo pač prisiljeni jadrnico prodati, čisto odkrito povedano, in poiskati mogoče drugačno slovenski majhnosti primeren projekt. Upamo, da se tak scenarij ne bo uresničil in prav zato bomo ekipi 44 želeli vso srečo še naprej. Zaključek letošnjega Adrenalin Kika pa že 29. junija na znamenitem festivalu Lent z akrobatskim pilotom Petrom Podlunčkom. Se veste, morda celo pod Dravskim mostom.